No, Nastja, kako ti narediš na začetku vedno? Hojla! Pozdravljeni! Pozdravljeni, v čem? Kaj delamo v danes? V novi epizodi Vesele žlice, danes bo čokoladno obarvana. Kaj pa delava? Čokoladne mafine. Poslušajte, jaz sem pripravil, imam jajca, šunko, da narediva ta ex Benedict. Ne, torej spori se da mafin, Benedict, to se mislim da. Ne. A kaj ba? Absolutno ne. Hodila sem, da upravo malinci na novo temno čokolado, ne? Zato čokoladni mafini. Pozabna jajca. Če ono so tudi mafine, to veš. Obodna špica. Torej, dobrodošli v daje Vesela žlica. Nastja me kot vedno proba naučiti kaj skuhati, jaz kot vedno se ne naučim kaj skuhati. Ne, jaz te moram priznati, da gledam tudi, da je ta vdaja že več kot eno leto, leto pa pol, da neki zametki se kažejo. Zdaj se že eni dvakrat zgodilo, da si dal lososa v pečico. Ja, in doma, samo od sebe. Pa da si si sam pripravil večerjo, da si dal torteline v vodo. Ja, in recimo, ne, jaz bi te rasti, jaz bi to nekako primerjal, da jaz napredujem nekako tako počas kot... Polš. Ne, kot polš, kot recimo stalaktit v postonski jami. No, greva mi dva kuhati. Ja, nekaj takega, to je zelo dobro primerjalo. Kaj moram narediti danes? Ja, danes bomo delali čokoladne mafine, res priprava je zelo enostavna, gotovi bomo v parih minutah, mogoče malo dlje bo trajalo zaradi pomočnika, nič za to. Potem na koncu pa bi rada te mafine vam tudi malo krasila, predvsem zaradi tega, če boste jih zdaj opekli pred... noč čarons, da jih lahko malo grozno okrasite, ali pa če jih lepo okrasite za kakve rojstne dneve. Da, prvo mafini, pol pa sledi še okrasite, ko bodo pečeni. Torej, kaj mi potrebujemo? Zgolj par sestavin. Prva stvar je pekač za mafine. S tem, da sestavine imate spodaj v opisu, napisane. Če hočete z nama kuhati. Tako. Pekač za mafine, 12, ta masa je za 12 mafinov, ful je fajn, da date noter v pekač tele modelčke, če jih pa nimate, pa fajn, namastite tele, da se v mafine ne prime. Odvisno, kak pekač imate. Zdaj, prva stvar, ki jo bomo Filip ti naredil, je to, da boš to čokolado... Sir bom naribal. Da boš to čokolado naribal. Čokoladom na ribo. Ja. Ne, Nastja, bo ribo sem že sir, ribo sem bučke, ja, pa čokolade. Res? Ja, vse enkrat prvič. Potrebujemo 120 gramov temne čokolade. Jaz bom uporabljala malinci na novo temno čokolado. Za slejno stevijo, 86% kakava. In ti boš 120 gramov na ribo. Tole je tale ena cela, plus lahko tudi malo na trgaš. No? Torej vse to na ribo. Ne, ni treba vsega, če ti bom dala vse. Ja, del, torej... Na kjero lukno me naribam? Na to, ta veliko. Tole, okej. Okay. Zdaj, tak je opcija. Čokolado lahko tudi nalomite, če ti ne bo šlo to ribanje, k že vidim, da boš bil problem. Problem. Lahko tudi narežete na čokolado, ali jo pa nalomite, lahko pa tudi, kar jaz naredim, pa tisti mikser, ko je, ne vem, za miksanje zelenjave oziroma čebule, dam noter kar 120 gramov čokolade, pržgem, se ful hiter v bistvu zdrobi na male koščke in pa to dam noter. Ampak zato, da ne bo prelahko, bi dan s Filip to naribil, da bo imel kaj započeti. Ja, ampak čakaj pa, če ta kos pol gre noter. Ja, lahko jih sam tako nalomiš. Ne, ja, recimo, to bi bilo boljše. Lahko, pa če te vzameš, pa nalomiš čokolado, le. Torej, to je bil spet eden izmed tistih receptov, kjer je ona rekla, a lahko greš ven iz moje police kadra, prosim. Ja, sam tole bom oddala v stran, ker če ne boš preveč čokolade uporabil. Au, sem si pa prst naribil. Dobro. Torej. Filip bo uredil čokolado, jaz zdaj pa naprej. Maslo, 60 gramov masla, stopimo. Jaz sem ga že predhodno stopila. Ful je fajn, da se potem malo ohladi na sobno temperaturo, ne rabi biti mrzlo, pa šel, da se malo, da ni vroče maslo. Potem bomo to maslo dala kar tole posodico, torej 60 gramov stopljenega masla. In bomo dodali mleko pa jajca. Jajce uporabimo eno. Eno. Ja, boš mi ti dal? Ja, okay. Z lupino dajmo noto. Eno brez. Jajce. Takole, delaj. Eno jajce in potem deci pa pol mleka. Jaz sem si ga že tukaj odmerila. Mleko nam, dej mleko noter, no. Skratka, to je tako, kaj imaš prijatelje, bo poslovne partnerje. Jaz imam enega Tonija, Toni Kukenberger. Ima drugač ful lušno eko kmetijo, eko sirarno, vse pač domače zadeve. In sem jaz rekel, Toni, dej, mi ja delava tlele nekaj mlečnega, dej nama bo šele eno mleko. In mojster nam je poslal, ne samo nam je poslal mleko, direkt izpod kravice Zinke, ali kako je že ime? Mislim, da je Zinka, ali nekaj drugega. Ampak, kaj ti je poslal?
postal je vse. Imamo skuto, imamo ful sira, zdaj ga jemo zelo premalci, cel hladilnik sir je odličen, vsi stvari so tudi iz ekološke pridelave, tako da super zadevca. To je mleko, ali ekološko, ali ne ekološko, mleko morate dati noter, kaj še? Ja, torej, tukaj se na 60 gramov masla, deci pol mleka pa eno jajce in to bom zdaj fajn premešala. Ja. To je, so zdaj v bistvu mokre sestavine, zdaj bomo po drugi posodi zmešali suhe sestavine, imamo štule eno posodico, tukaj noter nali pa moko. Zdaj tako je, jaz bom uporabljala danes pšenično belo, bio moko, lahko pa tudi pirino belo, lahko tudi polno zrnato, jaz sem danes delala za pšenično. Ramo pa jo 150, oziroma 200 gramov. 200 gramov moke. Ful je fajn, jaz danes nimam tukaj, ker sem pač pozabila doma v svoji kuhni. Marija Madonna. Ja, da moko presejete, ker so mafini bolj taki rahli, da jaz se ne bom. To pomeni, imate tisto veliko cedilko in samo moko čez njo presejete, da je bolj taka sipka. Ampak jaz danes tega pač ne bom delala, ker sem pozabila. Ja, drugače pa, kot ne še enkrat omeni, mafin je res beseda mafin v Angliji, ne, v Veliki Britaniji, kjer ko že. Ne, mafin je res, a veš, no, a si jedla kdaj Eggs Ben, on ta malo kruha, ja, ne? Ja, sem jedla. No, on so tudi mafine, ne, in treba je... A pa veš, odkot izvirajo mafini drugače? Ja, mislim, da je moj dedi prvi delo. Pa deno. Mislim, kar se bo znakal, ne, nekaj iz France, ne, skratka... Francija ali pa Nemčija, ali to je že leta 1703, od naj bi bil leta 1703, torej to je že več kot 300 let, ne? Ja, ja. Ok, en pecilni prašek oziroma en vinski kamen. Evo je samo ta levinski kamen, eno vrečko, zmešamo, potem bom dali še pa sladkor. Jaz bom danes uporabila kokosov sladkor, evo, kokosov sladkor, kokosovega sladkora, da bi znala 70 gramov. Zdaj, če imate kako bolj bolj sladko čokolado, ga lahko date manj, če imate tako ful grenko čokolado, pa če imate radi ful sladko, ga date tudi več. Tako da, jaz ga dam 70 gramov, meni se zdi to glih prava kombinacija, niso pravi sladki mafini, tudi da če hočete malo bolj sladki, lahko date tudi 100 gramov sladkorja. Evo, takle, dam na nulo. Nastaj, ampak jaz sem vse razmišljal, jaz sem zdaj... A ti si že vse? Ja, ja. To so, prvo kot prvo nisi vse, tole še imaš, drugo kot drugo, ne, kak je si dal? To boš čist na malo dat, čist na malo. Nastaj, če... Še, ajde, delaj. To je vse, tole je vse, pa na male koške. Tole je prevelko. Gledam, dej, prosim. Ful je fajn, če ima tam sesekljalnik doma, sesekljalnik se prav reče, jaz znam noter pa v sekundi sesekljal. Pa ful je fajn, če imate drugega moža. Ki hitro je dela. Gledam, 70 gramov sladkorja. Koliko roke sem se imel. Pa hodil sem, a me lahko kakšno drugo funkcijo vključaš? Ne. Tak je. Da, ti imaš tudi. Postranske vloge. Ja, te, ko so najbolj dolgocajtne. Ja, ampak, a veste, da tudi ljudje za postransko vlogo dobijo kdaj Oskarja, recimo, v Hollywoodu, ne? In ne, to mislim, da se meni obeta, ne? Ona ne bo prepoznana kot voditeljca, ampak bom jaz prepoznan kot najboljši, ne? Te tišina. Ok, dodamo še 20 gramov kakava. Jaz bom poradala surov kakav malincin, ki ni sladek. Zdaj, če imate spet malo kak sladek kakav, date manj sladkorja lahko. Ampak spet smo rekli čist po želji. Čekaj, 20 gramov. Takole, evo, super, kakav smo dali, zdaj imamo pa vse suhe sestavine, torej 4 suhe sestavine, imamo, zdaj bomo dodali še mokre sestavine k suhim, zmešamo, dodamo še čokolado in to je to. V bistvu masa je res pripravljena na 5 minutah, če delate same, če imate pomočnika, pa traja 10. Evo. Tako, ful je fajn, da ne mešate tega preveč, predolgo časa, zato bom jaz kar na hiter zdaj tole zmešala, da se sestavine lepo povežejo med sabo in pa bomo kar nafilali te mafinčke. Hvala sem še pa sam povedati, ko začnete, dajte pečico kar prižgati, da se vmes se greje na 175 stopinj, ventilacijska. Ja, a lahko povem eno zgodbo. Ja, povem eno zgodbo. Ja, ampak daj mi sam povej, kjero stvar moraš mešati, da se strdi? Kjero, aj smetana, kjero stvar, če ful cajta meša, se strdi? Smetana, ja. Smetana. To bo pol za maso del, mislim, za okrasitev del. Ja, včer sem gledala en film, da prav ena dobra zgodba. Sta padle dve miši in v to smetano, ne? In potem, ja, ne v to smet, mislim, ne v, ampak sta padle dve miši in v to smetano, ne, ena je pač, ne, ugotovila klinc, ne, smetana, in se je utopila, ne? Druga miš, je bila pa toliko nora, da je začela po tem loncu, v kjer ga je padla, okrog pa okrog divjati, ne veš car kako, ne bo vprašati, ampak začela divjati in bo je toliko cajta divjala, da se je smetana strdila in je lahko ona pol...
Ne, zamešal si. Milo je imela, obladila sta v mleko miši. Aha. In ena je obupala, ena je pa bila zelo strajna in je tako dolgo skakala po tistem mleku, da je nastalo maslo. No to, no. In to, pač to je pa zgodba o strajnosti, ja. Ne? In ampak tako ti sem... je seveda nisi znal povedati. Ampak je dobra zgodba, ne? Tako sem recimo jaz ustrajen kot pomočnik oziroma Nastja ustrajena s tem, da me preobrazi v vrhunskega kuharja. Res je, da smo sicer še dolge, dolga svetlobna leta od... masla. Tega dosežka. Ampak glej, ne? Ja. Evo, takole, jaz sem zdaj zmešala, mogoče Tom, če boš malo odblizu posnel, takle, evo, wow. Ne mešamo predolgo, taka čokoladna masa na rata, zdaj bom pa vse, kar si imel za narediti, če vedno nisi naredil, to čokolado, ki mora biti 120 gramov, bom stekla, da vem, koliko si jo sploh nalomo, koji tak ne vem. jaz sem bom tebe nalomo zdaj. Gledaj, zdaj probam, da vidim. Ne, oprosti se vrečem. Poglej, kosti morajo biti drugače malo manjši, no. Poglej, 100 gramov. Dala še malo. Malo še dej, tudi dva koška še zloma noter. Pa ti tok bez spretna zgledaš, Nastja. Ja, si sem. Zato te poučim, Filip. Ja, učiteljica, ne? Ja. Hvala. Tole spet na kratko premešamo. Ful je bolj čokolada, da seveda date na manjše koške, pa tudi tole bo vredo danes. In zdaj bomo žlico, bomo vsak pol mafinov naredila. Evo. Zaradi tega, ker je noter pecilni prašek oziroma vinski kamen v našem primeru, ne smemo nikoli napirati mafine čist polno, ampak sam zgolj do polovice. Ker nabreknejo. Tukaj imaš ti svojo žličko, jaz sem tukile in zdaj bomo sam dala, evo, da bomo hitreje gotova. Ali pa si pripričana, da bomo na ta način hitreje gotova? Ne, vredno ne, ampak dej, da ne bo sam gledal. Pač eno žlico, ale, posluši me, ja. Eno žlico veliko, daš noter, pomaga se s prstom. Pa spet s prstom, glih, kar sem se pomil že drugi. Dej, hiter del, jaz sem že dva naredila. Pa ne, slučajno ne okoli vse na svinjah. Evo, takole. Tile mafini so res ful dobri in ful enostavni za pripravo. Pa še enkrat, da povem, ful je fajn moko še vmes pre z, kak se reče, ne precediti. Jaz ne vem, kako se reče. Presejati, da so potem še malo... Bolj taki puhasti. Puhasti. Ne prevelike žlice, ki bo drugače... Sej, jaz imam drugo metodo, jaz brezprstno metodo, ali se lahko makneš, jaz brezprstno metodo delam. In pri brezprstni metodi moraš malo večjo žlico vzeti. Veš. Patentiral bom to brezprstno metodo, ker vem, da se znaš... Ne, ker ne bo uporabljal. Ja, pa oni, ki so pa moji feni, ki to gledajo, pa bodo. Ne, dej. Pa še niso. Ne, pa si sva končala. Ja, niso še. Ja, pa Nastja, zdaj mi odžeraš ti tukaj stvari. No, dej, še ti tega, jem še malo poravnjala. A pa to se lahko zdaj probam, recimo. Ne, ker je moka surova noter. Aha, in to ni zdravo. Ne, je se to, Filip, ni zdravo. Ja, pa a ni tako, da mora dober kuhar probat stvari sproti? Lahko probaš, ne boš umrl, dej sem bom jaz dokončala. Saj, zakaj je srovo moko? Da bi kaj bi moko, svoje mafine? Ja, ne vem, da. Ok, tole še postrgamo. To sem ti rekel, da sem enkrat jedel opičje možgane. Kaj si jedel? Opičje možgane. A debo? Res, v eni restauraciji. Prav dobro so bili. A debo ti jih, no, ko boš izključen, boš. Same neumnosti. Pa še tisto, kaj poveš, si pozabiš, kako moš prav povedati. Včeri smo gledala film, pa si že pozabil. Ja, no, če je bil pa, če smo po angleščini gledali, pa nisem vedel. Mislim, jaz ne vem, kaj se strdi, ampak ona je na druga stvar. No, končajmo, tole gre v pečico za 20 minut, se vidimo čez 20 minut, ko bodo pečeni in potem bomo skupaj okusili in poskusili. Se vidimo. Filip. Evo, mafini, ohlajeni, simpatični, lušni. Ja, kaj pa zdaj narediva? Ja, zdaj ima pokoj. Pojeva. Mislim, lahko jih pojeva. Lahko jih pojeva. Lahko jih pojeva. Ali lahko mogoče zdaj eno gris narediva? Ja, lahko. En pajs. Ja, di se enega vzem. Mislim tega, ko tako velik. A mi daš mogoče, da bi v izga zagrizla, gleda to, da sva poročena in pa sva iz izga gospodinstva in lahko. Vedi, me zažiraš s to hrano. Zažiram? Kaj mi se s tem zažiraš? Ja, da vedi, me rečeš, daj mi en list, daj mi en pajs. Ja. Jaz hočem celega sama pojest. Ja. Dobre, okusno. Ne? Okusno. So dobri. Predvsem je dobro to, da so te veliki koščki čokolade noter tako razliko naredili. Čudovito. Odlično. No,
Za vse tiste, ljudi bojo, kaj smo pesti. Ja. Za vse tiste, ki bi me radi sledili, pejte na Instagram, Afna Filip Esak. Stop, napačno, napačno. Ne. Za vse tiste, imam veliko za črne zasobi. Ne, ja, ampak urejo. Pustimo, bom vam spila. Boma zdaj te mafine še ukrasila, da so v bistvu taki cupcakesi pol. In so, in v bistvu zdaj, ne, tukaj ste lahko res kreativni. Ja, mi ga bova danes pokazala dve tehniki, ne sicer Nastja začne. Kam se greš? Ja, prijem takoj, začni. Ok, tule sem zmešala 250 gramov smetane z 250 gramov maskarponeja. Skupaj smetano smo prvo zmiksali, da smo pol dodali maskarpone. Imamo tele vrečkice za okraševanje. Evo, jaz sem dala tole noter. Na, in tu imamo v bistvu te mafine s tem okrasila. Zdaj, tako je, jaz nisem dala tukaj noter nad sladkorja. Dej, Filip, moraš mi pomagat, no? Ja, žena, evo. Kaj pa delam? Tule mi na Fili noter, evo, dej. Dejo. Lepo, da ne boš vse spasal. Lahko dodate tudi sladkor v prahu ali pa eritritol, če želite, da je ta kremica bolj sladka. Jaz nisem nič dodala, ker mi ne paša, da je preveč sladko. Team work makes the dream work, ne? Ja. Pravijo. Ok, dovolj bo. Tu bomo pa še po drugega nafilala. Ja. Evo, nafilamo v vrečkico za smetano. In potem bomo... Jaz še nikoli nisem te vrečkice videl. Jaz sem mislil, da je to ona kapa, veš, ki je imel sem narazno. Dej, ne si poglavi to. Ampak očitno. In zetek, mi da bomo danes okrasila malo bolj v tej smeri noči čarovnic. Bomo take malo bolj grozne naredila. Zato smo si tu dali tele kapljice, čokoladne. Ker smo hodili, da so grozni, smo povabili Filipa, da pomaga. Ja. Lahko pa v bistvu naredite tudi poba, lahko da to malo pink kapljice noter, pa naredite roza smetano, pa iz roza okrasite. Lahko posladkate, lahko pač čist po želji. Rdeče vino, bordeče. Ampak vedno je osnova pol maskarpone, pol smetane. Okay? Jaz sem za enega, ti pa tudi Filip, prosim, da se tega, da mogoče da ti še tole nafila malo in tudi ti ukrasiš, da bomo oba delala. Z isto maso bo ovo. Ja, dejma še tega le. Dejma še tole. Dejma, da bomo oba hkrati krasila, lahko gremo, kjer ima lepše o tema, ne? Ampak to se mi zdi, kdo pa oceneval to? Pa lahko to mu rečeva, ko snema. Ja, ampak vsi veš, da je to mjeza na taj trenutno, ker glede numer... Samo kas... misliš, da bo vas upo meni reči, da vam je zgrše. Po moje ne, po moje bo reči tebi. To je res, ti zgledaš tako bolj... Agresivo. Ja. Ok, vrede, dovolj? Ok, ti tega, da boš to kravo. Tak, zdaj sem ti jaz to lepo vse dol potegnila. Bravo, in zdaj ti lahko krasiš. Ti lahko krasiš na tak način, sem ti pripravila, da boš videl. Torej v bistvu narediš tako, čim bo take ravne si sper. Cige cage, ok. Ja, cige cage. In potem lahko okrasiš z bombončki. Oziroma še ogadim. Ja, pa kako pa to ven gre? Ja, tekle, le, tekle vzgori primeš. Ja. In potem začneš v spodi malo krasiti. A ja, s to gre tako počas. Ja, kaj mi še, da bo kar šlo hitro, ali kaj? Ja. Sem ti... Aha. Malo me skrbi, zato pač rajša, veš. Ne? Evo, jaz bom zdaj enega naredila takega, pa bom dala mu roza bombončke. Kaj delaš, Filip? Tako. O, moj bog, kaj ga imamo. Naredil? Ja, pa to je na tem na sliki. Ja, vsej mora biti čim bolj grozni, ker noč čarovnic. Če si rekla cige cage. Čim bolj grozni, ker je noč čarovnic. Zdaj pa še ga z nekimi bončki okras. Le, jaz sem takega naredila. Wow. Samo mož bi imala več te smetane. Kaj pa še ušesa, če mu še narediš? Kaj pa jaz dam gor še kaj? Čist poljubno lahko, Filip, se igraš. Pač učimo nared, da bo kot neka, veš, le na tak način. Gle, nekaj učimo daš. Poglejte. Pa tete oči, ko nima tri oči, a to je grozno. Ne, poglejte. Tom. Ne vem, če bi to Tom, prosim, če poznaš, pojete. Največji umetniki, Da Vinci, Gustavo Klint, kaj bi unk se v hod griznil, Van Gogh, vsi so neki risali, kar skoraj noben ni zastopil in to mislim, da je dosti več vredno kot neke tehniki smekoti. Ne? In to je moja umetnina. Na dražbi od 200 evrov naprej glasuje se na mojem Instagramu. Torej, Anile, poglej, Orion so naredila, lega. Tri glavi, lega, pa tudi barve so, se čudovito, res. A lahko te zdaj ti dejaš na mislim? Ne, ideš še kakega okras, a boš enega takega naredil. Pa se ti zdi sposoben enega takega narediti. Ja. Ampak to bo ful te smetane daš gor v bistvu. Ne, daj s tem naredim, jaz s tem še naredila. Ti daj s tem. A ja, ti imaš drugo to, ja. Ja, drugačno je. Pač na različni nastavki so. A ja. Ups, jaz nisem nič kaj boljše.
ne gre glih fajn ven, v bistvu si še slab štrdila. Priznala, da sem se slab štrdila kot ti. In tehnica se je prevesla na drugo stran. Jaz sem kar tak naredila, ko so... Nasti, jaz sem razočar, jaz upam, da to ne gledajo ljudje, kar se znajo. Pa tudi ne. Ja. Jo, pa to moš v krogu, tak. Sej da je v krogu. Ti si naredil v bistvu strašilo zdaj. Ja. Veš kaj, jaz mislim, da mogoče mi nisva najbolj za te detajle. Ne, ampak marsikdo izmed vas pa je in si lahko tukaj posladkate. Nama mogoče pošljete sliko na Nastin Instagram, malinca Nastja, rečete, Nastja, pogledaj, kako sem pa jaz to doma naredila ali naredil ali naredilo. In kaj pa je to? To so semena ptiče, kaj je to? To je so čokoladne kapljice, bučimo. Aha. Le, lahko takega narediš, ko jaz, le, ha? Rojstno dnevnega. Wow. Takle, ha? Nekaj sva naredila. Nisem pač najboljša, ampak nekaj nam je pa uspelo. Droga. Ti si dva, dej še enega, da bomo vsak tri imela. Po, vsak tri. Kako lahko glasovali, kjer je boljši. Ja, no, mislim, da to predvsem zelo tako. Enega še dej, pa greva v akcijo. Takle, takle. Evo, moje tri. A sem toliko boš dal? Ja, ta bo. Ti več. Ta bo tak, no. Pa spet si imaš takega, da bo čast. Ja. Ti res nimaš talenta. Ne. Tako. Jaz nekaj sad nekako ponedil. Ja. Ok, gleda se tako. Wow, gledaj, kako sem jo všeč. Nastja, daj sem ti ja bolje. Ne, čakaj, ne. Torej, levi so moji. Pardon. A te, ko boš vse uničil. Oprosti, no, oprosti. Zdaj, moram vas slikati. O, glavnem, hodila sem povejati, da tale masa je res ful enostavna za narediti in lahko tudi lahko kakav notri ponedite čokoladno, jo poljubno pobarvate, držate poljubne dodatke, lahko jo posladkate, zdaj čist poželi in potem okrasite. Ful enostavno, mafini so ful enostavni in imate eno super sladico v zelo kratkem času. In čeprav je Nastja hotla sedaj zaključiti, je ostala še ena stvar. Nastja, oceni tale mafin od 1 do 10. Ja. Jo, jaz bi zunga, samo ga moram še poslikati. A se lahko dam še te male mase gor, da bom videla... No, dej. Kar viš, da bo tista pravi vkus, ne? Kar stisam si, kar celega usta ima ga. Ja, kako ne se to? Ne vem. Jo, no, kako bi, kaj bi? Dala jim jutri nam 9. Super. Zakaj pa si dala tako visoko oceno? Zato, ker sem tako zelo dobri. Kaj pa bi mogel še zgoditi, da bi bila 10? Čokolada bi mogla biti boljše naribana. Res je. Res je. Ne, veš kaj, bom bolj resnici bila. V bistvu je zelo dobro, da ni čist naribana, ko so tako koški čokolade noterno. Je fajn. Torej, kaj bi mogla biti, da bila 10? Mogoče bi malo posladkala še tole. Mafini so ravno prav sladki. Tole bi še mogoče malo posladkala. To bi bilo top, pa bi bili perfekt. Odlično. Nastja, potem pa ti... Kaj bi ti rekel? Kako se pa tebi zdijo? Ne, se zdijo čudoviti. A pa je to ena stvar, ko imaš končno rad, kar delamo v veselji. Sej, to jaz imam rad čokoladne mafine. Imam tudi rad, ne, druge stvari. Uglavnem. Lososa, recimo. Naj bo to za... Ne, moram še nekaj moram povedati. Imam posebno navodilo. Prosim za vse, ki vam je bila vdaja všeč, da kliknete v spodi plusek in se subscribate na naš YouTube kanal. Aha, to si hodila povedati. Ja, rabimo nove subscriberi, ne? Tukaj so mi naročili. Ne, da jih mi rabimo, oni rabijo naj, ne, ker da polepšava vam dan z vsemi malincastimi stvarmi. In super recepti. In super recepti. Zatorej, subscribejte se, lepo se imejte in se vidimo naslednjič. Čau. Čau.